živimo v času, ko je predvidljivost reakcij finančnih trgov na ukrepe vlad za konsolidacijo javnih financ izjemno nepredvidljiva. Vi vidite, da vlade v eurozoni z osuplostjo, kot se je zgodilo včeraj, spremljajo odločitve bonitetnih hiš. Bonitetne hiše, vidimo, precej vplivno odločajo na gibanje na svetovnih borzah. Cene denarja temu primerno za države rasejo. Jaz si seveda želim, da Slovenija ne bi bila omenjena kot država, ki ima probleme, ker za to ni razlogov. Imamo primankljaj, ki je obvladljiv in ga znižujemo. Imamo javni dolg, ki je med nižjimi v Evropski uniji, kljub temu, da je tako kot v nekaterih drugih državah v zadnjih dveh letih poskočil, vendar je daleč pod Maastrichtsko mejo. Zato ni dobenih razlogov, da je bila Slovenija kaznovana za višjo ceno denarja na svetovnih trgih. Vendar vidite, da tukaj neka psihologija igra svojo vlogo in moramo biti izredno previdni v komuniciranju naših politik, ne samo v tem, da nam z rebalansi ali z odločitvami parlamenta to uspeva. Moramo znati tudi komunicirati.